Tamara ima simpatijo, zato se je za Valentinovo odločila, da napiše ljubezensko pismo in to kar na roke, ker je bolj romantično. Pred pisanjem se moraš osredotočiti na osebo, ki ji pišeš, drugače besede niso prave. Okoli sebe ne smeš imeti preveč stvari, saj te lahko le zmotijo. Ponoči jaz pišem na svoji pisalni mizi, vendar pa so tudi druga mirna okolja, kot ne vem, gost, travniki, kjerkoli, kar te spominja na to osebo oziroma na to, kar pišeš, pač je primeren kraj v bistvu. Če pisanja nisi vešč, si lahko pomagaš tudi z deli drugih pisateljev, kjer dobiš kakšen navdih. Ako enkrat besede stečejo, je lažje. Sicer se pisma res začnejo ponovati s nagovorom, kot na primer Ljubi moj, vendar pa včasih se uporablja tudi s kakšno frazo, mislim, kakšno frazo začnemo, prema mislijo. Pismo naj ne bo predolgo, paziti moraš tudi na to, da je iskreno. Ljubezensko pismo ne sestavljajo samo sladke besede, vsekakor ne. Ker z ljubeznijo prav tako, ker sladke besede pridejo tudi grenki trenutki in grenke besede. Tako da pač res v ljubezenskem pismu moraš pisati svoje občutke. Odločiti pa se moraš tudi, če se boš pod pismo podpisal ali je ostal le skrivni oboževalec. Jaz se skoraj vedno podpišem. Ker se mi zdi, da v bistvu, če se ne bi podpisala, potem ne bi bila dosti pogumna, da bi to pismo osebi dejansko pač dala in to, kar sem napisala, tudi sporočila. Da bo še bolj romantično, se je Tamara odločila, da ga pošlje kar po pošti.